Kakšni dogodki se bodo odvijali v tem mesecu? V tem mesecu je po vseh osnovnih in srednjih šolah, tako v jeseniški kot tudi kranjsko-gorski občini, zelo veliko prireditev, veliko je teh raznih predavanj za starše, za učitelje, delavnic za otroke, ki so namenjeni pač tej populaciji, medtem ko je kar nekaj tudi zadev, ki so namenjene širši populaciji, vsem občanom. Ravno danes je ta osrednja prireditev na Jesenicah, predavanje dr. Sanje Rozman, ki je priznana strokovnjakinja z področja zasvojenosti, in sicer z naslovom Kaj morajo starši vedeti o novodobnih pasteh odvisnosti. To potle imajo razna društva, recimo kot je Žarek ali pa društvo Krma, pa tudi druge organizacije, Mladinski center, zveza, tale športna zveza, razne prireditve, ki so namenjene temu, da se ljudje pač ali spoznajo z delovanjem določenih možnosti pomoči, ali pa da čistko na tem preventivnem področju nekaj naredijo zase, ali na tem, da se boljš počutijo, da se boljš razumejo, da so bolj pripravljeni na te izzive življenja. Kje opažate, da se najpogosteje začne odvisnost pri srednješolcih, osnovnošolcih, in s kakšnimi drogami se največkrat srečajo? Zdaj, jaz pač na svojem področju oziroma na svojem delu se z osnovnošolci in srednješolci redko srečujem, ker pač delam na področju zasvojenosti, ko se oglasijo po pomoč, predvsem takrat, ko je stvar že kar zelo pereča oziroma je že problem velik. Glede na sodelovanje s šolami ali pa pogovoru z ostalimi strokovnimi delavkami tudi pri nas, pa opažamo, da se pač ta stopna oziroma starostna meja znižuje, da zmeraj manjši posegajo po raznih drogah. Med mladimi je še zmeraj zelo aktualna marihuana, veliko je tudi alkohola, zadnjih raziskave so pokazale, da na Gorenjskem zelo veliko se pije med mladimi. Seveda so pa na pohodu, tako kot posod, tudi pri nas te sintetične droge. Tukaj bi težko rekli, da so ti mladi, ki uživajo razne te druge, glih že zasvojeni oziroma odvisni, ampak so pa to prvi koraki, ki lahko peljejo kasneje v težave. So droge v jeseniški in kranjsko-gorski občini v porastu ali upadajo? Težko bi rekla, da so v porastu, jaz bi rekla, da se menja način, da pač pred leti, ko sem jaz začela delati na tem področju, je bil zelo aktualen ali pa zelo velik problem uživanje heroina, mogoče tudi kokain, nekaj marihuana, zdaj je pa v zadnjem času zelo veliko, tako kot sem že rekla, teh sintetičnih drog, teh novih drog, zelo veliko je tudi zlorabe raznih psihoaktivnih zdravil, benzodiazepino in teh stvari, pa seveda alkohol, ki mogoče tudi skozi krizo se še bolj manifestira, ljudje imajo še manj pač motivacij za urejanje, če nimajo službe, če nimajo pač stanovanja in tako. No, vi ne delate samo v lokalni akcijski skupini, temveč ste tudi v centru za socialno delo zadolženi za odvisnost. Kako se spopadate, kako pomagate mladim, ki se znajdejo v tej stiski? Ja, mladim, ki se znajdejo v tej stiski oziroma ki se oglasijo na centru za socialno delo, pomagamo pač z nasveti, z informacijami, z možnostmi, ki obstajajo, nekako jim pomagamo spoznati, da to sploh je problem oziroma najdeti motivacijo za spremembo življenja. Potlej pa seveda bistveno od tega, ali želijo kaj spremeniti oziroma so pripravljeni sodelovati ali niso in v katero smer potlej gremo. Zdaj, zelo pomemben je sodelovanje staršev, sploh pri mladih, a veste, tam, kjer ni sodelovanje oziroma kjer so prepuščeni sami sebi, zelo težko karkoli vsaj v krajšem obdobju spremeniti.